sem pač v skupini Združene Levice, imamo prav delovno skupino za konopljo in sicer jaz imam čez industrijski del. Najprej smo zdaj preizkusili, ali bi lahko dvignili procent, ampak je ta 0,2 določen za Evropsko unijo v celoti. Kanada pa Amerika ima ta 0,3. Zanimivo pa je, da ima Avstralija 0,5 pa 0,1. 0,5 za zrne, 0,1 za rastlino, ne, 1,0, torej 1% za rastlino, 0,5% pa v zrne, zdaj ne vem, kako to gre. Podobno ima Urugvaj trenutno, Nova Zelandija ima pa 0,35 pa 0,5. Tako da Švica recimo so rekli, da je posebni, pa ni 0,3, Švica ima 0,3. Pol eni so govorili, da ima Belgija 1,0, pa tudi ne drži, ker ima celotna evropska skupnost tako. Zdaj mi zdaj preverjamo, a je to omejitev vezana na subvencije, ali je to absolutna omejitev. Ne? Omejitev glede na procent, to moramo zdaj videti predpise, ker zdaj po teh informacijah, ki sem jih preštudiral, je nekoliko višji procent THC-ja, je rastlina bolj odporna, bolj živahna, bolj vitalna, ne? In tudi pač... Ja, samo je problem, ne razumem, kako na subvenciji. Rastline, torej konoplja, če konopljo poseješ z tem standardom, da pomeni 0,2%, za to nivo dobiš kmetijsko subvencijo za pač obdelano površino. Ne? Če pa posejaš recimo seme, ki ni na semenski listi, potem pa te subvencije ne moreš uveljavljati. In tu si nismo... za to hrano. Ja. In tu si nismo na čisto. Ali je to uzakonjeno, dejansko, ali je... Ne, državni predpisi so po državah, se šel prav Velika Britanija, Francija in tako naprej, gledati, posod je 0,2, ker je tako določeno z evropskimi predpisi, ki so vezani na subvencijsko politiko. In zdaj, če to natančno prebereš, ne veš, a je zdaj subvencijska politika tista, ki ti določa 0,2, ali je to, ne vem, zdravstvena politika ali kjerakoli druga politika. No in te zdaj bomo pač preverili, kaj je vzrok. Drugače pa vse države v nacionalnih predpisih imajo omejitev 0,2, ampak se sklicujejo na evropski predpis, ne, ki je pa vezan na politiko razvoja kmetijstva in subvencije v kmetijstvu. Ne? Tako da to je bomo prvrskati. Tako da začneš, pa hodeš, pa prideš nazaj na isto točko. No, nič nam rekel, ampak poručujemo zaradi tega, ker pol bi radi dvignili do neke, ne vem, če je v Avstraliji 0,5 lahko, zakaj ne bi mogli biti drugje. Ne? Naša vlada pa je sprejela zakone, za katere se je zagovarjala, da so to zakoni Evropske unije, kar pa ne drži, vsak si lahko pogleda, da so to samo in zgolj le priporočila Evropske unije in na osnovi tega se pač podelujejo potem subvencije. Mi, industrijska konoplja, bi pa se morala vsaka... So v prosti roko priporočila, da konoplja lahko sebuje do 0,2% THC-ja. Tako ja. To je zelo pomembno in tega to je priporočilo, daleč od tega, da bi to bil zakon. Ker pa je za določene vrste konoplje, tudi naše slovenske avtohtone vrste, vsebujejo več kot 0,2%, Planika, Rudnik 1 in to so konoplje kot od 0,6 pa do 0,8, rečemo najbolj za seme primerna, sploh v Prekmurju tam bi bila Novosadska, ki ima od 0,82 do 0,86% THC-ja, ampak jo žal pod našimi zakoni ni dovoljeno gojiti, bi pa vsakmu kmetu prinesla, da ne rečem, da za 100% večji dobiček ali pa saj, da lahko konkuriraš državam ali pa proizvajalcem v tujini. No? Torej, večji dobiček in boljša kvaliteta. Seveda, ker THC je zaščita konoplje pred vremenskimi vplivi, se pravi neka mikroklima, se zavaruješ pred noče preveč vlažno, je THC pomaga in tudi pred škodljivci.
Torej bi bilo edino smiselno, glede na to, da politiki želijo spodbujati gospodarstvo, da dovolijo v Sloveniji višji procent THC-ja pri industrijski konoplji. Ja, seveda. Zato, ker to bi spremenilo veliko stvari. Kup novih vrst bi se lahko sadil, predvsem so pomembne naše avtohtone in tudi druge, ki so namenjene za vlakna. Drugače, tukaj me jaz prihajam tukaj le z tega območja v Zalogu, je bilo včasih pristanišče in prav na tem koncu, tukaj le, bova rekla, jugovzhodnem delu Ljubljane se včasih gojila konoplja z razmerjem CBD-ja, THC-ja, govoriva nekak ena proti ena, ker ne bi tudi nekak bil merilo za industrijsko konopljo, da THC ne preseže CBD-ja in to da vrhunska močna vlakna, ampak to je šlo tudi ja do 3% THC-ja. Si lahko v kakšni knjigi preberajo, no, kako s temi stvarmi je. In pri nas bi bilo priporočljivo za naše kmete in za nas, da nam bi dovolili gojiti to, kar je druge dovoljeno. Ne pa, da smo bolj papeški od papeža. Zdaj, kmetijski minister mi ni znal odgovoriti, zakaj je ta omejitev 0,2% THC-ja pri industrijski konoplji. Dejal je, da je to na priporočilo slovenske stroke. Kdo pa je ta slovenska stroka? Tega pa jaz ne bi vedel, ker če bi to bila stroka, bi sigurno bil s tem seznanjen, ampak to so lahko edino le laiki. Ker tisti, ki je strokovnjak z tega področja, jasno ve, kaj je industrijska konoplja. To je dejansko vsa konoplja, ki je namenjena industrijski predelavi. V Švici lahko gojiš konopljo s 5% THC-ja, če je leta namenjena industrijski predelavi. Tako da to je pri nas zelo sporno in krivično. To je velika krivica, ki se godi slovenskemu kmetu. In to posredno potem vsem Slovencem ali pa državljanom Slovenije, da ne bo zdaj kdo mislil, da sem nacionalist ali kakorkoli. Pa vendar država odgovarja, da je področje industrijske konoplje je urejeno. Kako to komentiraš? Ja, zelo žalostno, ker oni, ki sprejmejo zakon, je za njih stvar zaključena, ne glede na to, da je bilo to zelo nestrokovno narejeno. Ne? Prosim. Tako pa se gre za učinke oziroma za vsebnost psihotropnih in drugih stvari, pa to ni pristojnost uradništva na kmetijskem ministrstvu, da odloča. Kmetijsko ministrstvo mora slediti temu, kaj stroka priporoča in to verjamem, da bomo sledili tudi v bodoče. Torej je priporočilo slovenske stroke, da tudi konoplja za kmetovanje mora imeti nižjo stopno od 0,2 THC-ja. Poglejte, to je tako operativno vprašanje, da nam dejansko ne znamo odgovoriti, ampak kdo v tej državi pa zna odgovoriti? Da, kmetijsko ministrstvo, ko sprejema ukrepe, tam, kjer sprejema ukrepe, ker se gre za stvari, ki niso del nekih splošnih kmetijskih znanj, tam vprašamo druge stroke, ne, in potem se temu verjamo. Kako pa lahko stroka predlaga takšno omejitev, če to zagotavlja nižjo kakovost pridelka? Ja, predlagam, da ste to vprašate. Ja. Kako pa komentirate, da danes na posvetu o konoplji ni bilo enega predstavnika stroke, enega predstavnika politike? Potem bi se ja vprašal tiste, ki organizirajo, kako so to organizirali. Ker ponavadi, če se želijo posamezne ministrstvo, to se z njimi dogovori, pa skušajo... Slana vabila niso dovolj, mislite? Ne vem, zdaj, kadar se želi, da sem kaj jaz prisoten, pa moji sodelavci ponavadi takole, da se minister in ministrstva kontaktira, se uskladijo termini, potem smo prisotni. Vabilna ministrstva, to pa če vas zanima, ne, je pa za vsak dan tudi 20 do 30. Je Božidar Resnik, prihajam iz Straže pri Raki, to je v občini Krška, in se že tretje leto ukvarjam z industrijsko konopljo na površini hektar pa 30 arov. Za dovoljenjem Fedora 17 je sorta. Bojim se, da ni najbolj primerna za naše klimatsko območje in da bi bilo zelo dobro, če bi pridobili možnost setve nekdanjih sort, ki so že uspevali na tem našem zemlju. Saj smo bili v Jugoslaviji, bo je šesti proizvajalec konoplje na svetu. Tudi sedaj obstaja recimo Nova Sadska, ki pa ima malo višjo THC mejo in upam, da se bojo naši zakonodajalci poskušali temu približati in omogočiti tako ljudem, ki se s tem ukvarjamo, kot tudi uporabnikom dostopnost te odlične rastline. Zakaj bi to doprineslo? Torej, sorta, ki vsebuje več THC-ja, je bolj kvalitetna? Bolj kvalitetna, odpornejša,
pridelek bi bil večji. Ena večjih zadev je tudi to, da moraš kupovati zdaj francosko ali pa ne, mađarsko, ukrajinsko seme. Mogoče bi lahko imeli svoje seme ali pa se je tako, ki je že uspevala na tem področju, tukaj bi bil napredek. Kaj menite o tematiki današnjega srečanja, industrijska konoplja VS, sladkorna pesa in koruza? Če ne druge, kolobarjenje je potrebno kmetijstvo in če preveč monokulture, zame je koruza bistveno preveč in je to priložnost tako za kmete kot za samo zemljo, da je bolje izkoriščena in manj obremenjena z monokulturami, predvsem pa manj s pesticidi in mineralnimi gnojili.